Vrste gasilcev naj stopi vsak, da čuvamo ljudsko imetje. Požar nam sovražnik edini je vsak, ko čuvamo naše imetje. Fantje, dekleta, žene, možje, pridružijo vsi naj se četi, da bomo sposobni in močni dovolj pomagati vsakmu nesreči. Zbrani smo vrste, tovariši vsi, po noči, po dnevi na straži. Vsi smo za enega, eden za vse, sklicani v zbor vsi tovaši. Zbrani smo vrste, tovariši vsi, po noči, po dnevi na straži. Vsi smo za enega, eden za vse, sklicani v zbor vsi tovaši. Na pomoč, na pomoč, na pomoč. Thy sweet neck upon
Ogenj in slama ne ostaneta dolgo skupaj. Iz majhne iskre ostane velik ogenj. Ogenj in voda dobro služita, a slabo gospodarita. Tudi skromno darilo je lahko dano iz srca. Spoštovani gostitelji, spoštovani gasilci, dragi gostje, lepo pozdravljeni. Današnja slavnostna seja ob 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Prevalje je več kot dober razlog za pregled delovanja društva od njegovih začetkov pa do današnjih dni. Čas beži z neverjetno hitrostjo. Časovni miniki 25. junija je minilo 22 let od ustanovitve samostojne države Republike Slovenije. Leta 2000 smo vstopili v novo tisočletje. 1. maja 2004 se je Slovenija pridružila članicam Evropske unije. Samostojni Slovenci v Evropi v začetku 3. tisočletja, prihodnje generacije in prihodnje generacije gasilcev. Današnji družabni dogodek je slovesen, zato prosim tovariša Mirka Sikavčnika, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Prevalje, za pozdravni nagovor. Spoštovani gasilci, lep pozdrav tole na naši 140-letnici PGD Prevalje. V naši sredini bi najprej pozdravil generalnega direktorja Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, gospoda Darka Buta. Med nami je tudi predsednik Gasilske zveze Slovenije, tovariš Jošt Jakša. Med nami je tudi pomočnik generalnega direktorja za zaščito in reševanje Republike Slovenije, tovariš Devolder Branko. Nadalje bi pozdravil tovariša Flis Dravkona, člana upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije. Nadalje bi pozdravil Primoža Ternika, člana poveljstva oziroma regijskega poveljnika in člana poveljstva Gasilske zveze Slovenije. Med nami je tudi župan občine Prevalje, dr. Matic Tašič. Nadalje povabil poveljnika civilne zaščite za Koroško regijo, gospoda Alana Matijeviča. Pozdravil tudi našega predsednika Gasilske zveze Mežiške doline, tovariša Andreja Strmeca. In pa poveljnika Gasilske zveze Mežiške doline, tovariša Slavka Gregorja. Nadalje pozdrave pošiljamo tudi našim sosednjim društvom tu v Gasilski zvezi Mežiške doline, PGD Črna, PGD Mežica, PGD Ravne in pa prostovoljno gasilsko društvo Kotlje. Imamo tudi pobratena društva in tudi njih bi radi pozdravili, PGD Početrtek, DVD Desnič in pa gasilci iz Šterna. Imamo tudi veliko prijateljskih društev, tudi na njih ne smemo pozabiti. To je prostovoljno gasilsko društvo Liberiče, PGD Škocijan, PGD Ruše in gasilci iz Libuč in Pliberka. Koroški zavod Ravne na Koroškem, gospoda Franca Jutraška, oziroma tovariša. In med nami so tudi dva predstavnika podjetij, gospod Brložni Damjan, direktor Transport Ravne, in pa gospod Sušnik Ivan, lastnik RCM d.o. Prevalje.
Če se koga izpustil, se opravičujem, ga bom nakladno odpole. Še enkrat pozdrav. Najlepša hvala, da ste se udeležili na te naše slavnostne seje ob naši 140-letnici. Prej sem že rekel, da bom kratek, da jaz ne bom predolgo govoril, ker nas še čaka pol še parada in pol še na slavnostne seji. Jaz mislim, da je to en 140-leten zavidljiv jubilej, ki ga bomo tudi primerno, mislim, proslavili ne samo danes, ampak skozi celo leto, oziroma smo ga že praznovali in ne bi rad predolgo zavlačeval, ampak res mislim, da se trudimo po najboljših močeh, da upravljamo to gasilsko službo čim bolj uspešno in v korist ljudi. Pa ne bi nadaljeval preveč podrobno, bom prosil pole še našega poizvalca, bo kaj več povedal v naši kroniki. Najlepša hvala, pa na pomoč. Predsedniku PGD Prevalje, tovarišu Mirku Sikavčniku, se zahvaljujem za pozdravne besede. Besedo predajem gospodu županu občine Prevalje, dr. Maticu Tasiću. Spoštovane gasilke in gasilci, spoštovani gostje, lepo pozdravljeni tudi v imenu občine, v imenu občinskega sveta in občinske uprave. Po vaši 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Prevalje in 180-letnici gasilstva na Prevalje. Veseli in ponosni smo na dejavnost društva, na sodelovanje, na prežetost in živetost v kraji in v občini. Želimo si seveda takega sodelovanja tudi v bodoče, na takem ali na drugem področju. Resnično je delo, ki ga upravljate, pomembno, izjemno pomembno. Počutimo se varne, ker nas varujete, tako da želimo tako varovanje tudi v bodoče. Lepo pozdravljeni in prijeten dan želim vsem skupaj. Hvala lepa gospodu dr. Maticu Tasiću za spodbudne besede, čestitke, želje, pozorne besede. Med nami je tudi tovariš Jošt Jakša, predsednik Gasilske zveze Slovenije, katerega prosim, da nam spregovori. Spoštovani direktor uprave, pomočnik, gospod župan, domači predsednik in poveljnik, drage tovarišice gasilke, gasilci. Vesel sem, da vas lahko pozdravim v imenu Gasilske zveze Slovenije in svojem ob tako visokem jubileju 140 let neprekinjenega delovanja v smislu pomoči sočloveku in humanitarnih dejanj. Gasilci na obmejnih področjih ste od nekdaj imeli poleg svojega dela še izjemno poslanstvo v ohranjanju slovenske zavesti, uvajali ste slovensko besedo v poveljevanje in ste bili branik pred vdorom nemške besede in nemškosti v naš prostor. 140 let, če pogledamo male organizacije, ki se lahko ponosno postavlja s takim jubilejem. Prehojena pot in delo pa vam nam nalaga samo izjemno obvezo, da to prenesemo na svoje zanamce, na nove rodove, da se bomo lahko ali oni čez toliko let ponosno, kot vi sedaj ozrli nazaj na prehojeno pot. Pa da tudi jaz ne bom predolg. Še enkrat čestitke ob tako visokem jubileju, hkrati pa vam želim, da bi bilo vaše delo prežeto še naprej s temi vrednotami prostovoljstva in humanitarnosti, ter da bi bilo čim manj intervencij, hkrati pa čim več zadovoljstva ob usposabljanju in preventivi. Na pomoč. Zahvaljujem se tovarišu Joštu Jakši za prijazne, slovesne in spodbudne besede. Zdaj pa, če je med nami še kdo, ki bi rad karkoli spregovoril, prosim, mikrofon je vaš. Prosim, izvolite. Spoštovani gospod župan, spoštovani gospod predsednik Gasilske zveze Slovenije, spoštovane tovarišice in tovariši, gasilci, spoštovani kolege iz drugih držav, lep pozdrav v imenu Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Moram priznati, da sem bil zelo dobre volje, ko sem dobil vaše vabilo, kajti na Koroškem se ne pojavljam bolj pogosto, namreč Slovenija je velika, 1400 društev, vikendov pa je, koliko jih pač je.
Moram priznati, da smo izredno ponosni na gasilce v Upravi za zaščito in reševanje, saj ste naša najmočnejša sila sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami oziroma sistema zaščite in reševanja. Ponosni smo pa na vas predvsem zaradi vrednot, katere pravzaprav vi zagovarjate. To pa je na eni strani prostovoljnost, na drugi strani delo z veterani, na tretji strani delo z mladino, ki vam zagotavlja seveda tako dolg obstoj in tudi je porok za naprej, in pa seveda pomoč človeku v stiski. Tisto, kar je pa najpomembnejše, kar je temeljno humanitarno poslanstvo tega sistema oziroma tudi vaše same dejavnosti. Na drugi strani pa seveda se vam zahvaljujem za vaše kulturno in družbeno dogajanje v občini in širše in za pomoč sokrajanom pri oblikovanju raznoraznih aktivnosti, ki se seveda v kraju dogajajo. Pa tudi jaz ne bom predolg, še enkrat vse čestitke ob vaši 140-letnici, dobro delo v naprej in ne pozabite, da Uprava za zaščito in reševanje vam bo vedno stala ob strani. Hvala lepa. Se bi jaz v imenu našega prisotca zahvalil tovarišu oziroma gospodu Darku Butu za izrečene besede. Hkrati bi pa pozdravil tudi, ki se nam pridružil na slavnostni seji, tudi predstavnik podjetja Vebo, ki nam je dostavil avto. Tovariš Dušan, pozdravljeni. Bi še kdo rad pregovoril? Če ne, potem nadaljujemo s programom. Torej, današnja slovesna seja je posvečena 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Prevalje. Ob tem prazniku bi gasilci PGD Prevalje radi, da bi podali kratko zgodovino delovanja društva. Nekoliko je daljša, pa prosim za strpnost, vse predolgo pa tudi ne bom. Torej, začetki gasilstva na Prevalje. Že iz rimskih časov se omenja sedanji kraj Prevalje. Sicer takratnega imena ne vemo pa za rimske izkopanine. S poznejšim naseljevanjem kmetov pa je bila parna vas središče kraja s cerkvijo Device Marije na jezeru. Vpisana letnica je 1335. Gospodarski razvoj kraja je omogočil dar narave. Raziskovalec gospod Majer je imel rodosledno pravico in je našel v podzemlju Leš veliko količino visoko kvalitetnega rjavega premoga. Razvijala se je rudarska vas Leše. Redni izkop premoga je dajal zagon za izgradnjo cinkarne na Prevaljah ob levem bregu reke Meže leta 1822. Bogati Dunajčani so ustanovili bratsko podjetje Rosthorn. Odkupili so rudnik Leše. Leta 1824 je začela obratovati cinkarna. Vodstvo vodno moč reke Meže so izkoristili za energetske potrebe. Ta obrat je že moral po predpisih Vojvodine Koroške z dne 18.5.1825 imeti požarno obrambo po določenem predpisanem redu. Od leta 1831 se prične novo obdobje posodabljanja in gradnja novih železarskih obratov na levem in desnem bregu reke Meže. Cinkarno so zaprli, pričele so delovati grelne in varilne peči. V valjarni pa so v glavnem valjali železniške tračnice in druge valjane profile. Obrati so dobro delovali. Obveznost tovarnarjev Rosthorn pa je bil predpis Vojvodine Koroške z dne 18.5.1825, ki je določal požarni red za mesta, večje vasi in tovarne. Ta požarni red je vseboval 14 točk. Po točko številka 2 piše: vsi pripadniki obrata, z izjemo žena in otrok, so dolžni pri nastanku požara prihiteti na kraj požara in po svojih močeh sodelovati pri gašenju. Po navodilih vodij, ki so za to določeni po požarnem redu. Po točko številka 3. Članstvo obratnega društva se stoji iz uradnikov, mojstrov in delavcev na podlagi prostovoljnega pristopa. Prvi gasilski depo je bil postavljen na desnem bregu reke Meže pred cinkarno ter ostalimi tovarniškimi objekti. Ta gasilski depo je služil svojemu namenu vse do leta 1955.
Res je bila požarna bramba na Prevaljah dobro organizirana v času obratovanja železarstva, saj je imela drugi protipožarni depo ob visokih pečeh, plavžih na kraju Hofofen, sedaj ugasle peči. Ko je novembra 1853 velik požar zajel Guštan, sedanje Ravne na Koroškem, je na reševanje odhitela prevaljška požarna bramba, rešiteljica popolnega uničenja. Da je res bilo tako, pišejo Blajvajsove novice z dne 2. novembra 1853. Citat. Od Guštanja na Koroškem. Strašen požar je 26. tega meseca ob 3. uri na naš trg obiskal in 16 hiš s prihišjem vred upepelil. Ker je mnogo živine in ves pridelek pokončal, je držane, ki so že poprej velike siromašine hirali, v hudo, zares osmiljanja vredno nesrečo pahnil. Ako bi ne bili neki uradniki bližnjih prevaljskih Fužin z več delavci in prizglo nenadoma na pomoč prehiteli, lahko bi bil ves trg z 79 hišami pogorel. Hvala jim za njih veliko pomoč. Depo na desnem bregu reke Meže je služil svojemu namenu vse do leta 1955, do izgradnje današnjega gasilskega doma na Prevaljah. Po odloku deželne vlade leta 1873 se je tovarniška požarna bramba preimenovala v prostovoljno požarno brambo. V letu 1875 je bilo vključenih 70 članov. Poveljnik je bil gospod Vize, namestnik pa gospod Perhans. Popolno opremo so imeli od firme Metz in Knaus. Ta prostovoljna požarna bramba je delovala vse do zaprtja posameznih obratov od leta 1890 do 1899. Zaradi ucelitve delavcev in uradnikov so vaščani prevzeli protipožarno varovanje in se 5.4.1896 preimenovali iz prostovoljne tovarniške brambe v prostovoljne gasilce Prevalj. Bilo je 36 članov. Prevzeli so 2 črpalki, 250 metrov cevi, 4 lestve na kolesih in vso drugo gasilsko orodje. Poveljnik je bil gospod dr. Gustav Herbst. Vsi podatki iz 19. stoletja dokazujejo, da segajo korenine prevaljškega gasilstva vse do leta 1833 nazaj. 40 let od leta 1833 do leta 1873 so izgubljena leta. So le leta spominov na delo požarne brambe na Prevaljah. Vsa starejša društva v Sloveniji izhajajo iz požarne brambe, tako kot naše društvo, zato smo prepričani, da dela gasilstva na Prevaljah segajo nazaj v leto 1833. Ponosni smo na naše prednike in njihova dela, čeprav nam gasilski zgodovinarji te preteklosti delovanja požarne brambe ne priznavajo. Po ustanovitvi prostovoljnega društva leta 1873 so v glavnem prevzeli odgovornost delovanja obrtniki in posestniki, delavcev je bilo manj. V teh časih, pa vse do konca Prve svetovne vojne, ne beležimo večjih sprememb. Leta 1827 je bila izročena prva bencinska gasilska motorka. Leta 1932 prvi urodni avto, rabljen Daimler-Benz, kateri je bil v uporabi vse do leta 1955, kasneje prodan v PGD Kotlje. Od leta 1941 do 1945 med vojno je članstvo po predpisih moralo imeti tedenske redne vaje, tudi vaje za reševanje iz ruševin ter posledično zračnega napada. To je za vse člane društva bila v civilu vojaška obveznost. Po končani drugi svetovni vojni so nastale spremembe v gasilski organizaciji. Prvi predsednik je bil trgovec gospod Janko Klun in poveljnik dimnikar gospod Karel Red.
Gasilstvo danes. Prostovoljno gasilsko društvo Prevalje je bilo ustanovljeno leta 1873. Smo najstarejše prostovoljno gasilsko društvo v Gasilski zvezi Mežiške doline. Naš gasilski požarni okoliš poleg samega centra občine Prevalje sega še v ostale zaselke: Leše, Zagrad, Kot, Šentanev Jamnica, Belšak, Dolga Brda, Lokovica, Brinjeva Gora in del Strojne. Ker je teren izjemno razgiban, strm, smo temu primerno tudi tehnično opremljeni v voznem parku. Vozni park smo v letu 2005 posodobili z gasilskim vozilom GV-M1 in v letu 2013 z gasilskim vozilom GV1 Mercedes-Benz Sprinter 519 CDE1 4x4. Sedaj imamo na razpolago naslednja vozila. Poveljniško vozilo Kangoo PV, vozilo za prevoz moštva GV-M, orodno vozilo GV1, gasilsko vozilo Land Rover 400 litrov GVV1 in gasilsko cisterno MAN GVC 24/50 1+2. Prostovoljno gasilsko društvo Prevalje spada v samostojno občino Prevalje. Imamo status 3. kategorije in 173 članov, od tega 42 operativnih. Članstvo se usposablja za potrebe sodobnega časa. V zadnjem obdobju veliko energije vlagamo v razvoj mladine. Prevaljski gasilci dobro sodelujemo s sosednjimi društvi, in sicer PGD Ravne na Koroškem, PGD Kotlje, PGD Mežica in PGD Črna na Koroškem. Prav tako ohranjamo dobre stike s pobratenimi prostovoljnimi gasilskimi društvi: PGD Početrtek, DVD Desinič in gasilci iz Števna, kakor tudi s prijateljskimi društvi PGD Škocjan na Dolenjskem, PGD Ruše, PGD Ivankovci, PGD Libeliče in gasilci iz Libuč in Pliberga. Vse to je zbral častni predsednik Paradiž Max in na njegovo željo upam, da je bilo v redu. Zdaj pa prosim predsednika, tovariša Mirka Sikavčnika in poveljnika Andreja Stermeca, da podelita plakete za pomoč pri nabavi gasilskega vozila. Prosim. Samo moment, prej da bi začeli, jaz bi še enkrat, tako sem že prej rekel, malo trema svoje naredi, enostavno sem pozabil predstavnike regij pozdraviti, predstavnike Gasilske zveze Dravograd, Mislinjske doline in pa Dravske doline. Jaz se opravičujem še enkrat, da ni bo namenoma. Kot smo že rekli, jaz bi morda najprej predstavil naš projekt, ki ga v nas tudi krstili. To je bil največji projekt ob vseh ostalih, kot so navada novega gasilskega vozila, prevoz moštva v zadnjih 10 letih, novega prevoz moštva GVM1, notranja adaptacija gasilskega doma, odlitev centralne kurjave, odlitev spominskega parka, prekritje strehe gasilskega doma. V tem desetletju je bila, da smo nabavili novo gasilsko vozilo Mercedes-Benz Sprinter 519 CDI 4x4 v osnovi GV1. Staro vozilo ni več smoglo strmih klancev v okolici Prevalj, zato je dozorel sklep, da se staro vozilo Citroen, pokvarjeno v zadnjih 2 leti, prodaja in nabavi novo, ki bi bilo primerno v današnjemu času. V ta namen je bil ustanovljen strokovni odbor, ki se je odločil za nakup novega vozila. Upravni odbor PGD Prevalj je sprožil akcijo zbiranja sredstev. V okoliških podjetjih smo začeli iskati donatorje. Akcija zbiranja dejanja ni bila zelo uspešna, zato smo bili primorani poiskati druga sredstva. Pri Novi Ljubljanski banki smo zaprosili za kredit v vrednosti 100.000 evrov. Seveda je bilo veliko papirologije, pa vendar se je splačalo. Banka nam je odobrila 2 kredita v vrednosti 47.000 in 53.000 na dobo 7 let. Avto smo nabavili preko podjetja Vebo d.o.o., nadgradnjo pa je upravili podjetje EuroGV iz Ilirske Bistrice. Vrednost celotne investicije pa je bila 111.920,57 evra.
Jaz bi se v tej priliki rad zahvalil donatorjem, tudi pa smo pripravili neke plakete, ki so nam malo več pomagali in bi jih prosto, če bi jih lahko zdaj podelili. Gospoda župana. Gospoda Dušana, predstavnika Veba. Hvala, naslednji čestitke. Zahvalil bi se tudi upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje, da nema tudi vabiš karto. Potem bi se rad zahvalil tudi tovarišu Brložniku, direktorju Transparja. In pa podjetju RCM, oziroma lastniku Sušniku Ivanu. Kateri bi tudi tole znamo rad bila ključe. Da se dupa ne vroče. Imamo še eno plaketo, pa danes predstavnika ni tule, Kosi DO Slovengrad, oziroma DD, tega bomo to naknadno podelili. Ko smo glih pri besedi, jaz bi se rad tudi ena taka mala pozornost ob naši 140-letnici za dolgoletno sodelovanje, pa bi tudi to podelili občini Prevalje. Pravi Republike za zaščito in reševanje. Gasilski zvez Slovenije. Sosednjim društvom Gasilski zvez Mežiške doline PGD Kotlje. PGD Ravne na Koroškem. PGD Mežici. Prostovoljno gasilsko društvo Črna. Koroškemu gasilskemu zavodu Ravne. Dobratni društvo P4. Tule naši prijatelji oziroma obratnem društvu DVD Desenič. Pa našim prijateljem iz Avstrije, iz Števna. Med nami so prijateljsko društvo PGD Škocjan na Dolenjskem. Iz Lebuč bi prosil predstavnika. Libak, če ja mislim predstavnik tule. Predstavnik iz Libelič, prosim. Tudi
tu imamo ene prijatelje, ko so se obrečili, imajo danes nekaj strašne obveznosti, PGD Ivankovci. Pol prijatelji PGD Ruše. Dalje bi rad tudi dal eno pohvalo oziroma podeljeno priznanje Gasilski zveze Mislinjske doline. Gasilska zveza Dravska dolina. Gasilski zvezi Dravograd. Gasilski zvezi Miniške doline. S tem smo mi izčrpali še enkrat, ki se vam zahvalil za, da sodelujemo že več, oziroma izredno dolgo. Še enkrat hvala lepa. No, tole nam prej ste videli, da je bilo še odlage neljubega dogodka, nam je ena zadeva se... Odlep, kako je padlo. Bomo pa to naknadno dali sicer za upravo Republike Slovenije za zaščito in reševanje, Center za obveščanje Slovenj Gradec in bomo pa to naknadno dostavili. Gospod Bud mi tole namiguje, da bi rad predal neko priznanje, pa bi ga prosil. Torej, spoštovane tovarišice in spoštovani tovariši gasilci iz PGD Prevalje, prinašam vam tudi seveda plaketo civilne zaščite, s katero vas je odlikoval poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije, in to je seveda za zahvalo vsem generacijam, ki so gradile to gasilsko društvo, za vso upravljeno delo, in pa na drugi strani seveda tudi kot spodbudo za naprej. Namreč naravne nesreče so bile, so in bodo, ne? In tudi mi še vedno zelo računamo na vas. Pa bi prosil gospoda predsednika. Tudi v imenu Gasilske zveze Slovenije bi ob tem visokem jubileju rad podaril plaketo Gasilske zveze Gasilskemu društvu Prevalje in tovariš predsednik, če smem. S tem smo mi zaključili ta priznanja, pa bi prosil, če ima še kjer je zdaj kako spodbudno besedo za povedati, bi prosim. Lepo pozdravljeni tudi v imenu Gasilske zveze Mislinjske doline. Jaz vam čestitam za vaš jubilej, pa upam, da boste še naprej razvijali oziroma botrovali na tej strani Koroškega konca blizu Avstrije, da se bomo tudi mi v Mislinjski dolini zavedali, da imamo tu dobre prijatelje. Čestitam vam. Spoštovani visoki gostje, dragi prijatelji gasilci iz PGD Prevalje, dovolite, da vam začem skromno znanje v imenu Gasilske zveze Dravske doline, z željo, da takšen napredek ujite tudi v prihodnje. Prosim. Tudi gasilci štiri vam želimo vse najboljše v visokem jubileju. Spoštovani prijatelji gasilci iz Prevalja, ob visokem jubileju vam iz srca čestitamo in želimo nadaljnjega sodelovanja
gasilci iz Koper. Čestitki se tudi pridružuje Gasilska zveza Mežiške doline in vam v Visokem Kuleju tudi čestitamo. Prostovoljnega gasilskega društva Mežica vam tudi mi iskreno čestitamo in si želimo še nadaljnega sodelovanja z vami in da bi ostali taki prijatelji. Zdaj smo v vrsti gasilcev Gučtana, se vam najprej vam čestitamo za visok jubilej, želimo še naprej takega sodelovanja, ker se nucamo na vseh nivojih. V spomin, pred 10 leti smo imeli na nadašnji, oziroma v podobni slovesnosti, na 130-letnici, en požar, ko smo ga potem mi gasili. Ja, to zdaj čestitke. Lepo pozdrav vsem skupaj, tudi gasilci iz Podčetrtka, vam čestitamo v visokem jubileju in nekaj malega imamo tudi za vas. U ime DVD Desinić iskrene čestitke povodom 140 godina, puno uspjeha u daljem radu. Hvala. Tudi gasilci iz Libelic se pridružujemo vsem čestitkam in si želimo še naprej dobrega sodelovanja. V imenu BGD Rusije zahvaljujem za povabilo, čestitke ob obletnici in čestitke ob nabavi novega vozila. Naj vam služi. Hvala. Zdaj, ko ste že dobili vse te medalje, se pridružujem čestitkom tudi v imenu Koroškega gasilskega zavoda Ravne. Mi nimamo plaket, da bi vam prinesli plaketo, zato pa vam podarjamo v mesecu oktobru eno izobraževanje za vseh vas, vaših 42 operativcev. Čestitke. Ja, čestitkam se pridružuje tudi Gasilska zveza Dravograd, sosednja Gasilska zveza, iskrene čestitke za vse vaše upravljeno delo in seveda dobro sodelovanje na tem bregu za tole od zadaj gor. Najboljše priznanje pa, kar se na dan zasleduje, pa nedvomno to, kar je rekel župan, počutimo se varne in če to župan reče enemu prostovoljnemu gasilskemu društvu, to nedvomno drži. Na pomoč! S tem smo prišli do konca, pa bi kar res nadaljeval. Jaz bi se še enkrat zahvalil za vsa prijeta naša darila, da ste nam izrekli v naši 140-letnici iskrene želje za še bolj dolgo sodelovanje. S tem bi tudi zaključili to našo slavnostno sejo. Zdaj bi vas prosil, da gremo tu v sosednji prostor, nekaj prigriznemo, pol bi pa nadaljevali z samo parado, ki bo potekala, če lahko malo predstavim pod določenim. Tule je zbor zdaj za parado 16:30 pred gasilskim domom in parada poteka izpred gasilskega doma do preditvenega šotora, ki je pa na športnem igrišču. Slavnostna tribuna, kar prosim goste, da bi pol prišli z mano, oziroma da gremo skupaj do avtobusne postaje, kjer bo slavnostna tribuna. Samo toliko. Najlepša hvala.
Tovariš poveljnik, imate dovoljenje za začetek parade? gasilskega društva Prevalje je več kot dober razlog za današnje druženje.
Prevalje tovarišem Strmcem. Zadaj prihaja vod praporščakov. Vodi ga tovariš Jože Gruber. Ešalon Gasilske zveze Mežiške doline. Ešalon gostov. Ešalon. Ešalon Mežiške doline. Vodi ga poveljnik Gregor Slavko. Ešalon Mislinjske doline. Vodi ga tovariš Smrtnik Branko. Ešalon Gasilske zveze Dravograd. Vodi ga poveljnik Gasilske zveze Dravograd, Bojan Zale. Zavec, se opravičujem. Ešalon Dravske doline. Poveljnik Kresnik Tomi. Se opravičujem, Tomaž Kristan je poveljnik. Na vrsti so gasilska vozila s tehniko.
tem je parada končana, slavno se nadaljuje na igrišču v Šotoru. Ljudno vabljeni. Spoštovani gostitelji, spoštovani gasilci, dragi gostje, lepo pozdravljeni. Današnja slovesna parada ob 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Prevalje je več kot dober razlog za današnje druženje. Čas beži z neverjetno hitrostjo. Časovni mejniki 25. junija je minilo 22 let od ustanovitve samostojne države Republike Slovenije. Leta 2000 smo vstopili v novo tisočletje. 1. maja 2004 se je Slovenija pridružila članicam Evropske unije. Samostojni Slovenci v Evropi v začetku 3. tisočletja. Prihodnje generacije gasilcev. Današnja slovesna parada je posvečena 140-letnici in je dolga 140 let in današnja slovesna parada svečano zaokroža častitljivo obletnico. Praznični dogodek je spomin na prehojeno pot številnih generacij prevaljskih gasilcev, hkrati pa je tudi zaveza prihodnosti. Današnji družabni dogodek je slovesen, zato prosim tovariša Mirka Sikavčnika, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Prevalje, za pozdravni nagovor. Dober dan, prisrčno pozdravljeni tudi na Prevaljah v naši 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Prevalje. V naši sredini bi najprisrčno pozdravil generalnega direktorja Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje gospoda Darka Buta. Nadalje bi rad pozdravil predsednika Gasilske zveze Slovenije, tovariša Jošta Jakšo. Pozdravil bi tudi namestnika generalnega direktorja za zaščito in reševanje tovariša Darka Derodela. Flisa Zdravka, člana upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije. Ternik Primoža, regijskega poveljnika in pa člana poveljstva Gasilske zveze Slovenije. Marka Lešnika, predsednika regijskega sveta za Koroško regijo. Poveljnika civilne zaščite za Koroško regijo, gospoda Alana Matijeviča. Predsednika Gasilske zveze Mežiške doline, tovariša Strmec Andreja. Poveljnika Gasilske zveze Mežiške doline, tovariša Slavka Gregorja. Hkrati bi rad pozdravil tudi vse sosedna prijateljska društva in pa gasilske zveze oziroma v tej koroški regiji. Seveda je med nami tudi župan občine Prevalje, gospod dr. Matic Stašič. Pozdravil bi tudi gospoda Sušnik Ivana, lastnika RCM DO Prevalje.
in pa našega častnega predsednika, tovariša Maksa Paradiža. Spoštovani gasilci in spoštovane gasilke, s tem bi začeli našo, ali pa bi rekel, zaključujemo našo slavnostno sejo, oziroma prej smo imeli sejo, zdaj imamo parado ob naši 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Prevalje. Pa bi jaz kar prosil naprej našega voditelja, da gremo po programu naprej. Najlepša hvala, da ste se udeležili naše proslave in počastili našo, bi rekel, častitljivo obletnico 140 let. Najlepša hvala in na pomoč. Predsedniku prostovoljnega gasilskega društva Prevalje, tovarišu Mirku Sikavčniku, se zahvaljujem za pozdravni nagovor. Pred mikrofon pa vabim župana občine Prevalje, dr. Matica Tasiča. Drage gasilke, dragi gasilci, spoštovani gosti, prav lepo pozdravljeni tudi v imenu občine Prevalje, v imenu našega občinskega sveta in občinske uprave. Iskrene čestitke prostovoljnemu gasilskemu društvu občine Prevalje za 140 let neutrudnega dela v pomoč vsem občanom občine Prevalje in tudi širše. Praznujemo torej 140-letnico našega prostovoljnega gasilskega društva, hkrati pa tudi 180-letnico gasilstva na Prevalje. Gasilstvo je zelo pomemben člen v družbi občine kot take, zaradi tega, ker sodeluje pri vseh prireditvah, pomaga pri izvedbi prireditev, hkrati pa varuje in občani se počutimo zelo varne, odkar prostovoljno gasilsko društvo tako in na ta način dela in nas ščiti. Želim vsem skupaj, predvsem pa našim članom in tistim, ki neutrudno pomagate, ki ogromno prostovoljnih ur prispevate za to, da se mi bolje počutimo, se vam zahvaljujem ob tem jubileju in želim, da bi taka zagnanost, kot je prostovoljno gasilsko društvo Prevalje, bila še naprej. Pri tem vašem delu seveda vam bomo stali ob strani, kolikor bo v naši moči. Želim vam prijeten praznik, lepo ga praznujte in želim seveda uspešno delo še naprej. Hvala lepa in lep dan. Hvala lepa, gospod župan, za spodbudne in dobre besede. Sedaj pa k mikrofonu vabim predsednika Gasilske zveze Slovenije, tovariša Jošta Jakšo. Spoštovani direktor Uprave za zaščito in reševanje, spoštovani župan, predsednik domačega društva, poveljnik, tovarišice gasilke, gasilci, gospe in gospodje. Veliko čast in zadovoljstvo je, da vas lahko v imenu Gasilske zveze in svojem imenu pozdravim ob tako visokem jubileju prostovoljnega gasilskega društva Prevalje. To je 140 let neprekinjenega delovanja prostovoljcev, ki svoj prosti čas žrtvujejo za najbolj plemenito dejavnost, to je pomoč sočloveku v stiski. To je obdobje, v katerem se je uresničevala san mnogih in prišli ste do društva, ki je steber gasilstva in varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami v občini. Vaše delo je zavidanja vredno in vaše delo je seveda tudi zaveza k temu, da boste prenesli to zavest in to pojmovanje prostovoljstva tudi novim rodovom gasilcev, ki prihajajo za vas. Dovolite, da še enkrat čestitam ob tem častitljivem jubileju, hkrati pa vam želim, da bi se ob vašem delu čim manjkrat srečevali z pravimi intervencijami, ki pomenijo nesrečo za nekoga in čim večkrat ob druženju in usposabljanju ter preventivnih dejavnosti. S gasilskim pozdravom na pomoč. Hvala lepa, tovariš Jakša. Sedaj pa k mikrofonu vabim generalnega direktorja Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, tovariša Darka Buta. Spoštovani gospod župan, cenjeni gostje, gospe in gospodje, predvsem pa spoštovane gasilke in gasilci, članice in člani prostovoljnega gasilskega društva Prevalje. Lep in prisrčen pozdrav ob imenitnem prazniku.
140-letnice ustanovitve in dela vašega društva, ki ga danes praznujemo, ko se spominjamo vseh vzponov in padcev v preteklem razvoju, ko se spominjamo vseh vaših predhodnikov in ko se veselimo vaših uspehov in vam izrekamo drobne želje za delo v jutri. Slovenci, gospe in gospodje, smo ponosni na svoje gasilce. Staj se prav gasilci porok varnosti v vsakem delu naše države in ob vsakem času. Ponosni smo na zgodovino našega gasilstva in na delo gasilske organizacije. Le-ta je tudi danes, zlasti izven urbanih centrov, nenadomestljiva. S tem, ko je gasilski poklic najbolj cenjen poklic med prebivalci v Sloveniji in gasilstvu kot takšemu prebivalci v javnomnenjskih raziskavah najbolj zaupajo, vam po eni strani s tem dajejo priznanje, predvsem zaradi vrednot, na katerih delujete, med katerimi naj jih omenim samo nekaj, kot so prostovoljnost, motiviranost, domoljubje, požrtvovalnost, humanost, odgovornost, tovarištvo, solidarnost in medsosedska pomoč, skrb za delo z mladimi in za veterani. Predvsem pa pomoč človeku v stiski, ko je le-ta najbolj potrebuje. Na drugi strani pa s tem izkazujejo pričakovanja po nadaljnjem zagotavljanju varnosti. Prepričan sem, da boste in da bomo vsak zase in vsi skupaj ta pričakovanja tudi upravičili. Spoštovani, številne generacije so gasilsko organizacijo kot eno izmed identitet slovenstva gradile več kot 140 let. Metlika je uradno rojstno mesto prostovoljnega slovenskega gasilstva, kjer je davnega 19. septembra 1869 nastala prva požarna bramba na Slovenskem. In njej so sledila številna mesta in vasi. Požarna bramba je rasla in se spreminjala skozi različna zgodovinska obdobja. Prva in druga svetovna vojna je delo gasilske organizacije ponekod prekinila, vendar le za kratko. In na to je sledil vzpon, ki je še posebej po osamosvojitvi v okviru podsistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami zagotovil, da je prav gasilska organizacija postala ključna, najbolj množična, dobro organizirana in učinkovita splošna reševalna služba, katere najbolj prepričljiva potrditev je vaše današnje društvo. Dobro organizirano in številčno močno društvo tretje kategorije s podmladkom, z učinkovito operativno enoto in sodobno opremo. Ste hrbtenica javne gasilske službe v občini in ste center družbenega in družabnega življenja v okolju. Nadaljnji razvoj vašega društva zagotavljate s prenosom izkušenj in znanja starejše generacije na mlajše. Spoštovane tovarišice gasilke in tovariši gasilci, hvaležni smo vam za vašo vsestransko dejavnost. Ohranite jo tudi v bodoče. To naj bo še spodbudilo mlade, da stopijo v vaše vrste in to bo pomagalo ohranjati izvorna gasilska izročila. Gospe in gospodje, naravne in druge nesreče so danes stalnica, toda podnebne spremembe in drugi sodobni viri ogrožanja predstavljajo za vse nas nove izzive. Ne gre samo za iskanje rešitev, kako zagotoviti sodobno gasilsko in reševalno tehniko. V prvi fazi gre za iskanje tistih rešitev, ki zagotavljajo, da bomo lahko obdržali standarde ter pripravljenost, sposobnost in odzivnost na nesreče upoštevajo tudi nove ali sodobne vire ogroženosti na doseženi ravni in v okviru možnosti še izboljševati učinkovitost in racionalnost posameznih rešitev. V nadaljevanju pa tudi ustrezno usposobljenost gasilcev in drugih reševalcev, zlasti pa njihovo razpoložljivost, saj je delovanje prostovoljstva v razmerah tržne ekonomije še posebej zahtevno. Prizadevanje za ustrezen boljši status prostovoljcev, prizadevanje za čim hitrejšo odzivnost reševalcev in njihovo čim višjo usklajenost in učinkovitost pri reševanju so danes naš skupni ključni cilj, saj smo zaradi gospodarskih razmer in s tem povezanim zniževanjem finančnih sredstev morali znižati naše ambicije po sodobni opremi, po zalogah materialnih sredstev v državnih rezervah, po še hitrejši modernizaciji in posodobitvi infrastrukturnih sistemov, še posebej serin javnega alarmiranja in sistema zvez. Ljudem, vam, pa se ni mogoče odpovedati. Na vas, na vaši pripravljenosti, na vaši usposobljenosti in opremljenosti pa temelji naša dejanska sposobnost obvladovanja naravnih in drugih nesreč. In na to naši poslanci ne bi smeli pozabljati. Spoštovane tovarišice gasilke in tovariši gasilci, sodelovanje v gasilski organizaciji temelji na najvišjih etičnih načelih, je častno, bogati življenje posameznika in prispeva k kakovosti skupnega življenja. Dovolite, da se vam na koncu še enkrat zahvalim za vaše požrtvovalno in nesebično delo, tako z mladimi, kot tudi z veterani, za čas, ki ste ga namenili usposabljanju, tekmovanjem in organizacijskim nalogam
in še posebej pa za tisto najpomembnejše delo, to je za pomoč ljudem v stiski. Želim, da bi še naprej tako dobro sodelovali, kot smo do sedaj, in da boste tudi v bodoče nadaljevali svoje humano poslanstvo in ohranili vse vrline, ki so vas krasile do sedaj, ne glede na to, v kakšnih razmerah živimo. In ne pozabite, Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje vam bo vedno stala ob strani. Na pomoč. Hvala lepa, tovarišu Gutu. Torej, ob tem prazniku se pustimo popeljati nazaj v preteklost. V čase, ko se je vse skupaj šele začenjalo, v čase, ko je društvo doživljalo svojo mladost in vse do danes, do okroglih 140 let obstoja. Začetki gasilstva na Prevaljah. Že iz rimskih časov se omenja sedanji kraj Prevalje. Sicer takratnega imena ne vemo, vemo pa za rimske izkopanine. S poznejšim naseljevanjem kmetov pa je bila Farna vas središče kraja s cerkvijo Device Marije na jezeru. Vpisana letnica je 1335. Gospodarski razvoj kraja je omogočil dar narave. Raziskovalec gospod Majer je imel rodosledno pravico in je našel v podzemlju Leš veliko količino visokokvalitetnega rjavega premoga. Razvijala se je rudarska vas Leše. Redni izkop premoga je dajal zagon za izgradnjo cinkarne na Prevaljah ob levem bregu reke Meže leta 1822. Bogati Dunajčani so ustanovili bratsko podjetje Rosthorn, odkupili so rudnik Leše. Leta 1824 je začela obratovati cinkarna. Vodno moč reke Meže so izkoristili za energetske potrebe. Ta obrat je moral po predpisih Vojvodine Koroške z dne 18.5.1825 imeti požarno brambo po določenem predpisanem redu. Od leta 1831 se prične novo obdobje posodabljanja in gradnja novih železarskih obratov na levem in desnem bregu reke Meže. Cinkarno so zaprli, pričele so delovati grelne in varilne peči. V valjarni pa so v glavnem valjali železniške tračnice in druge valjane profile. Obrati so dobro delovali. Obveznost tovarnarjev Rosthorn pa je bil predpis Vojvodine Koroške z dne 18.5.1825, ki je določal požarni red za mesta, večje vasi in tovarne. Ta požarni red je vseboval 14 točk. Po točko številka 2 piše: vsi pripadniki obrata, z izjemo žena in otrok, so dolžni pri nastanku požara prihiteti na kraj požara in po svojih močeh sodelovati pri gašenju. Po navodilih vodij, ki so za to določeni po požarnem redu. Po točko številka 3. Članstvo obratnega društva se stoji iz uradnikov, mojstrov in delavcev na podlagi prostovoljnega pristopa. Prvi gasilski depo je bil postavljen na desnem bregu reke Meže pred cinkarno ter ostalimi tovarniškimi objekti. Ta gasilski depo je služil svojemu namenu vse do leta 1955. Res je bila požarna bramba na Prevaljah dobro organizirana v času obratovanja železarstva, saj je imela drugi protipožarni depo ob visokih pečeh, plavžih na kraju Hofofen, sedanje ugasle peči. Ko je novembra 1853 velik požar zajel trg Guštan, sedanje Ravne na Koroškem, je na reševanje odhitela prevaljška požarna bramba, rešiteljica popolnega uničenja. Da je res bilo tako, pišejo Blajvajsove novice z dne 2. novembrom 1853. Citiram: od Guštanja na Koroškem. Strašen požar je 26. tega meseca ob 3. uri naš trg obiskal in 16 hiš pri hišjem vretu pepeli. Ker je mnogo živine in ves pridelek pokončal, je Tržane, ki so že poprej velike
siromašine hirali hudo, zares usmiljenja vredno nesrečo paknil. Ako bi ne bili neki uradniki bližnjih prevaljskih Fužin z več delavci in zbrizglo nadoma na pomoč prihiteli, lahko bi ves trg z 79 hišami pogorel. Hvala jim za njih veliko pomoč. Depo na desnem bregu reke Meže je služil svojemu namenu vse do leta 1955, do izgradnje današnjega gasilskega doma na Prevalja. Po odloku deželne vlade leta 1873 se je tovarniška požarna bramba preimenovala v prostovoljno požarno brambo. V letu 1875 je bilo vključenih 70 članov. Poveljnik je bil gospod Dize, namestnik pa gospod Perhans. Popolno opremo so imeli od firme Mec in Knaus. Ta požarna bramba je delovala vse do zaprtja posameznih obratov od leta 1890 do 1899. Zaradi ucelitve delavcev in uradnikov so vaščani prevzeli protipožarno varovanje in se 5.4.1896 preimenovali iz prostovoljne tovarniške brambe v prostovoljne gasilce Prevalje. Bilo je 36 članov. Prevzeli so 2 črpalki, 250 metrov cevi, 4 lestve na kolesih in vso drugo gasilsko orodje. Poveljnik je bil gospod dr. Gustav Herbst. Vsi ti podatki iz 19. stoletja dokazujejo, da segajo korenine prevaljškega gasilstva vse do leta 1833 nazaj. 40 let, od leta 1833 do leta 1873 so izgubljena leta. So le leta spominov na delo požarne brambe na Prevalju. Vsa starejša društva v Sloveniji izhajajo iz požarne brambe, tako kot naše društvo, zato smo prepričani, da dela gasilstva na Prevaljah segajo nazaj v leto 1833. Ponosni smo na naše prednike in njihova dela, čeprav nam gasilski zgodovinarji te preteklosti delovanja požarne brambe ne priznavajo. Po ustanovitvi prostovoljnega društva leta 1873 so v glavnem prevzeli odgovornost delovanja obrtniki in posestniki, delavcev pa je bilo manj. V teh časih, pa vse do konca Prve svetovne vojne, ne beležimo večjih sprememb. Leta 1827 je bila izročena prva bencinska gasilska motorka. Leta 1932 prvi orodni avto, rabljen Daimler-Benz, kateri je v uporabi vse do leta 1955, kasneje pa je bil prodan v PGD Kotlje. Od leta 1941 do 1945 med vojno je članstvo po predpisih moralo imeti tedenske redne vaje, tudi vaje za reševanje iz ruševin ter posledično zračnega napada. To je za vse člane društva bila v civilu vojaška obveznost. Po končani drugi svetovni vojni so nastale spremembe v gasilski organizaciji. Prvi predsednik je bil trgovec gospod Janko Klun in poveljnik dimnikar gospod Karel Rek. Gasilstvo danes. Prostovoljno gasilsko društvo Prevalje je bilo ustanovljeno leta 1873. Smo najstarejše prostovoljno gasilsko društvo v Gasilski zvezi Mežiške doline. Naš gasilski požarni okoliš, poleg samega centra občine Prevalje, sega še v ostale zaselke. Leše, Zagrad, Kot, Šentanev Jamnica, Belšak, Dolga Brda, Lokovica, Brinjeva gora in del Strojne. Ker je teren izjemno razgiban, strm, smo temu primerno tudi tehnično opremljeni z vožnim parkom. Vozni park smo v letu 2005 posodobili z gasilskim vozilom
GVM-1 in v letu 2013 z gasilskim vozilom GV-1 Mercedes-Benz Sprinter 519 CD 4x4. Sedaj imamo na razpolago naslednja vozila. Poveljniško vozilo Kangoo PV, vozilo za prevoz moštva GVM-1, orodno vozilo GV-1, gasilsko vozilo Land Rover 400 litrov GVV-1 in gasilsko cisterno MAN GVC 24/50 1+2. Prostovoljno gasilsko društvo Prevalje spada v samostojno občino Prevalje. Imamo status 3. kategorije in 173 članov, od tega 42 operativnih. Članstvo se usposablja za potrebe sodobnega časa. V zadnjem obdobju veliko energije vlagamo v razvoj mladine. Prevaljski gasilci dobro sodelujemo s sosednjimi društvi, sicer PGD Ravne na Koroškem, PGD Kotlje, PGD Mežica in PGD Črna na Koroškem. Prav tako ohranjamo dobre stike s pobratenimi prostovoljnimi gasilskimi društvi, PGD Početrtek, DVD Desinič in gasilci iz Štebna, kakor s prijateljskimi društvi PGD Škocija na Dolenskem, PGD Ruše, PGD Ivanjkovci, PGD Libeliče, gasilci iz Libuč in Pliberga. Vse to je zbral in zapisal častni predsednik Maks Paradiž. Bomo kar nadaljevali, novo gasilsko vozilo bomo zdaj dali v svoj namen in bomo tudi ga požegnali. Pa bi jaz samo dal eno tako malo predstavitev novega gasilskega vozila. Največji projekt ob vseh ostalih, kot so nabava novega gasilskega vozila za prevoz moštva, notranja adaptacija gasilskega doma, ureditev centralne kurjave, ureditev spominskega parka, prekritje strehe gasilskega doma, v tem desetletju je bila torej nabava novega gasilskega vozila Mercedes-Benz Sprinter 519 CD1 4x4. Staro vozilo ni več zmoglo strmih klancev v okolici Prevalj. Zato je dozorel sklep, da se staro vozilo Citroen, ki je bilo zadnje 2 leti pokvarjeno, proda in se nabavi novo vozilo, ki bi bilo primerno današnjemu času. V ta namen je bil ustanovljen strokovni odbor, ki se je odločil za nakup novega vozila. Upravni odbor PGD Prevalje je sprožil akcijo zbiranja sredstev. Po okoliških podjetjih smo začeli iskati donatorje. Akcija zbiranja denarja ni bila zelo uspešna, zato smo bili primorani poiskati druga sredstva. Pri Novi Ljubljanski banki v Ravnah smo zaprosili za kredit v vrednosti 100 000 evrov. Seveda je bilo veliko papirologije, pa vendarle se je splačalo. Banka nam je odobrila 2 kredita v vrednosti 47 000 in 53 000 evrov za dobo 7 let. Avto smo nabavili preko podjetja Vebo d.o.o. Maribor. Nadgradnjo pa je upravilo podjetje EuroGV iz Ilirske Bistrice. Vrednost celotne investicije je bila 111 920,57. Jaz bi se še enkrat zahvalil vsem donatorjem, pa bi jih zdaj bo primerno tudi, da jih poimensko poimenujem. Nam so pomagali pri nabavi avtomobilov Fida Sport Robert Stopar SP Prevalje, Klas Tin Temnenje Stekel Lovro Cofl SP Prevalje, Gostišče Rifel Peter SP Prevalje, grafično oblikovanje in tisk Unigraf Igor Senekovič SP Prevalje, Kelpap Bar Denis Dretnik SP Prevalje, Holding d.o.o. Prevalje, Kosi d.d. Slovengradec, KTO d.o.o. Prevalje, Narda d.o.o. Prevalje, Občina Prevalje, Okrepčevalnica Sonja Krištan Edica Rožaj SP Prevalje, RCM d.o.o. Prevalje, ki je tudi naš največji donator in bo tudi predal ključe, REMF d.o.o. Prevalje, Republika Slovenija, Ministrstvo za obrambo, Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje, Slešičarna gostilna pizzerija Škufca Prevalje, Špedicija in transport Petrič, Vladimir Petrič SP Prevalje, Tesnila GK d.o.o. Prevalje, Transkor d.o.o. Ravne na Koroškem, trgovina Hartl Matilda Rjavc SP Prevalje, Vabo d.o.o. Slovengradec, Vebo d.o.o. Maribor
in pa Zavod medicinski center Gorjanc Prevalje. Najlepša hvala še enkrat in prosil bi za aplavz. Zdaj pa prosim gospoda župnika Gabriela Cizla, da blagoslovi novo vozilo. Direktor podjetja RCM DOO Prevalje Ivan Sušnik bo ključe vozila predal poveljniku prostovoljnega gasilskega društva tovarišu Andreju Strmecu, ki jih bo predal strojnemu referentu Aljoši Regoršku. Mino Očeta in Sina in Svetega Duha. Dragi bratje in sestre, danes si več ne moremo predstavljati življenja brez prometnih sredstev. Dan za dnem jih uporabljamo, saj z njihovo pomočjo prihajamo v službo, obiskujemo sorodnike, prijatelje, spoznavamo druge kraje, občudujemo naravo in rešujemo življenja ter materialne dobrine bližnjih. Gotovo je prav, da ta sredstva blagoslavljamo, da se z blagoslovom Bogu zanje zahvaljujemo in ga obenem prosimo, naj nas varuje. Blagoslovljeno prometno sredstvo, gasilski avto, naj bo znamenje, da nas Bog spremlja na vsakem koraku in da smemo vedno računati z njegovo pomočjo. Molimo. Oče usmiljanja in Bog svetolažbe, tvoji smo in tvoje hočemo biti. Prosimo te, blagoslovi ta gasilski avto, namenjen ljudem, ki jih zadene nesreča. Naj pomaga reševati stiske bližnjih, oskrbovati tiste, ki so pomoči potrebni. Prosimo te, pomagaj reševalnemu osebju pri njihovem delu, nam vsem pa daj, da bomo posnemali Jezusa, ki dal svoje življenje za nas, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj.
zadnjo skladbo, ki jo bo zaigral pihalni orkester Privanje, bomo zaključili današnjo skladbo aparato. Akcjo hity